Koliko ljudi se je odločilo preseliti iz Izraela od 7. oktobra? Novo poročilo Univerze v Tel Avivu kaže, da se rekordni val izseljevanja iz Izraela nadaljuje neprekinjeno tudi skozi leto 2025, ki ga povzročajo politične napetosti in gospodarske težave, ter dolgotrajni vojaški spopadi, kot smo že razpravljali. Raziskovalci pravijo, da številke same po sebi še ne predstavljajo grožnje odpornosti Izraela. A če pogledamo naprej, narašča zaskrbljenost, da se bo izseljevanje stopnjevalo na način, ki bo ogrozil varnost in gospodarstvo Izraela. Za več informacij z veseljem pozdravljamo profesorja Itaja Atarja, profesorja ekonomije na Polar School of Management Univerze v Tel Avivu, ki se nam zdaj pridružuje iz Tel Aviva. Najlepša hvala za vaš čas. V zadnjih 2 letih se Izrael sooča z redkim in pomembnim neto migracijskim primanjkljajem, saj več ljudi zapušča državo, kot pa jih vanjo prihaja. Povejte nam več o teh številkah, vaših raziskavah in kaj je za vas najbolj izstopajoče. Hvala, da ste me povabili. Uporabljamo podatke Centralnega statističnega urada v Izraelu. In vsak izraelski državljan, ki gre v tujino ali se vrne v Izrael, pokaže svoj potni list. Tako imamo podatke Centralnega statističnega urada in na nek način štejemo število Izraelcev, ki odhajajo od leta 2009 do leta 2025. In v bistvu vidimo velik dramatičen skok v številu Izraelcev, ki odhajajo od leta 2023 naprej. Torej, leta 2023 vidimo skok, ta skok se nadaljuje v 24 in nato v 25. To so res strašljive številke. In želimo opozoriti na to in reči, da moramo poskrbeti, da ne presežemo točke brez vrnitve. Vemo za druge države, kot sta Venezuela in Iran, ter Turčijo in Rusijo, ki sta utrpeli beg možganov in se nista mogli opomoči. In zato smo resnično zaskrbljeni zaradi teh številk. Pa vendar, če se tukaj ustavimo, kot ste rekli, lahko to obvladamo, vendar nismo prepričani, da se bomo tukaj ustavili in nas skrbi, da se bo število s časoma povečalo. Kaj smo danes predstavili, je številka za 25. In res vidimo, da je število za 25 približno podobno tistemu, kar smo videli v 24 in 23. In ko smo pogledali podatke za 23 in 24, ter poskušali ugotoviti, kdo odhaja, vidimo, da je to veliko zdravnikov in inženirjev, tehnoloških strokovnjakov in akademikov. To je v nekem smislu najboljše iz Izraela. Izraelsko gospodarstvo je odvisno od človeškega kapitala, od možganov. In dejstvo, da se ti ljudje odločijo, da morda ne želijo več videti Izraela kot svoj dom, to je velika grožnja, potencialno strateška grožnja za Izrael. In zato objavljamo poročilo in poskušamo ljudem to razložiti. Ne moramo si privoščiti, Izrael si ne more privoščiti, da izgubi svoje najboljše ljudi, ker če enkrat pridemo do določene točke, se morda ne bomo mogli več pobrati. Beg možganov bi zdaj zagotovo predstavljalo velik korak nazaj za državo. Vendar se ob tem pojavlja vprašanje, kakšne ukrepe lahko sprejmemo, da to spremenimo, da zagotovimo, da si tisti, ki so odšli, želijo vrniti in hkrati privabimo Alijo, da spodbudimo več ljudi, da bi se želeli preseliti in živeti tukaj v Izraelu. To je zelo pomembna točka in dejansko vidimo antisemitizem po vsem svetu, pa vendar ljudje se odločajo za selitev in ne vidimo rasti števila novih priseljencev, ki prihajajo v Izrael. Stanje v Izraelu, če pogledamo zadnja 3-4 leta, vemo, da smo imeli to pravosodno reformo, imeli smo 7. oktober, imeli smo vojno. In tudi po vojni vidimo, da del družbe služi, gre v vojsko, plačuje davke in nekateri deli. In pravkar ste razpravljali o tem, da se več denarja namenja ultraortodoksnim judom. To so razlogi, zakaj se veliko Izraelcev odloči, da se preseli drugam. In če želimo to ustaviti in če želimo prepričati ljudi, da ostanejo in živijo v Izraelu, ter tukaj vzgajajo svoje otroke, moramo spremeniti te dejavnike. In volitve, ki prihajajo oktobra, so velika prelomnica, kjer bomo videli, kaj se bo zgodilo v Izraelu. Ali smo še vedno liberalna država, da vlada dela za izraelsko ljudstvo in ne za določene dele družbe. In v tem je to je ključen trenutek za nas, da vidimo, ali se trend, ki ga že opažamo, ustavi
in se morda obrne, ali pa postane še večji, kot ga vidimo zdaj. Profesor Itai Attar, v živo iz Tel Aviva, zelo cenimo, da ste z nami delili te ugotovitve. Najlepša hvala, da ste bili z nami v oddaji. Hvala.